In to je to, jaz nimam več kaj zapovedati, zapomni si datum 5. december, takrat bo iskalna akcija, kdor ga najde, ta ga dobi. Trt je kasvina, stari, jaz bi ga dal tam nekje med GT3 RS pa KTM Crossbow, tam, no. Ta prva stvar, ki jo moraš vedeti. 5. decembra bomo imeli iskalno akcijo. Atmosferci bomo skrili Darkota. Ne Darkota, Amirja. In kdor ga najde, ta ga odpele. Dost simple. Pa še eno stvar moraš vedeti. Čist vsi lahko sodelujete. Nikamor se ni treba prijaviti, vsi boste dobili ne vrste namige, ampak, in ta ampak je zelo velik, če boš kupil prid z mano, ker se štender nosim na dona. A veš, kaj ta je pol, ne? Na eni strani je atmosfers, na drugi strani je pa gume na dom. Če boš letos zimske gume kupil pri gumenadom.si, boš dobil pa boljši namig od vseh ostalih. No, zdaj, ko to vemo, to se pravi 5. december, kdor išče, ta najde in kdor najde, je Amir njegov. Tako za zmeri. Zdaj vemo pa nazaj. Zakaj smo danes tukaj? Ja, odkar ga imamo, si nisem vzel čas, pa posnel en konkreten vlog, da ti sploh razložim, kaj je to za en avto, kdo Amir sploh je. No, se mislim, da zdaj to že vsi veste. Amir je v resnici Citroen Ami. In danes je čas, da ti ga predstavim, kako izgleda od znotraj, kaj ga poganja, kakšen je feeling, kako se pele. No, za začetek, če smo eksaktni, Amir v resnici sploh ni avtomobil, ampak lahek štirikolesnik. In kot malo vozilce je tako prekupen, mislim, atmosferci smo se v njega zalubili v šusu, pa smo letos, a veš kaj že vse pelali, stari moj. Hude avtomobile, ampak tale, tega imamo pa najraje, se mi zdi. Pa dajmo začeti kar s ceno, veš, tale Citroen Ami je najbolj osnoven, ki ga sploh lahko kupiš. Tudi radkape smo si sami umislili. Bolj golo vozilo, kot smo mi Amirja kupili, že težko kupiti. Tudi zato je bila cena manj kot 10 jurjev. Ok, zdaj pojmo pa naprej, pojmo v kabino. Lej, za začetek imaš dva ključa. Z manjšim ključem odkleneš vrata, z večjim ključem zalaufaš pa pogonski sklop. Evo. Poglejmo zdaj to čudo. Poglej, tole je kokpit Amirja. Glede na to, stari moj, koliko majhen avto je to, je prostora tukaj v tej kabini pravzaprav ogromen. Ko se Saša usede na sovozniški sedež tele zelo špartanskega kokpita, noge lahko praktično stegne, brez jebanci. A pa še eno foro ti bom pokazal, ki je povezana z vrati. Amir je dvovratnik, ne? Ampak vrata na sopotniški strani, pazi to, ta se odklepajo na klasičen način. To je to varčevanje s stroški, ne? Ker priješ pa k vozniku, ja, tukaj so vrata pa samomorilska v kontrasmera. Veš zakaj? Da ti lahko za en avto uporabiš enaka vrata za levo in desno stran. Tako se varčuje, ne? Ena tako, vse en. No, zdaj pa, da ti pokažem to dvosedežno kraljestvo, ne? Ta prva reč. Se mora človek kar malo navaditi, kako se vstopa, pa vedno imaš feeling, da se boš usedel na mehkejše, ampak ti sedeži so trdi, kot svinja. Ampak to vzameš v zakup, ne? Ta avto, to ni Bentley. No, zdaj bom pa jaz kontakt, da ti pokažem instrumentno ploščo. Evo, lej. To je to, a ni simpatična. Tukaj gor ti piše vse, kar rabiš vedeti, ne? Torej, velika nula, tukaj se izpiše hitrost, levo od spodaj je stanje napolnjenosti baterije. Citroen Ami, mislim, naš Amir, to je, mislim, bolj preprosto, bolj špartansko, praktično ne gre, kar je prav. In ta avto, mislim, štirikolesnik je špas od začetka do konca. In je vrste ambasador dobre volje, vse, kar v njemu počneš, je malo drugače. Poglej, kako zapreš vrata. Vidiš, tole zagrabaš? A veš, kako jih pa odpreš? Tudi tukaj so dobro zrihtali. Poglej, odpreš pa s potegom tukaj. Ampak pri sovozniku je pa svet drugače. Ker tle ni nič za odpirati, logično, ker je sedež tukaj bolj pomaknen nazaj in bi bilo to predaleč. Lej, koliko je prostora pred sovoznikom. Tukaj zapreš, zato ti vrata odpreš tukaj. Evo tega na. Pol imamo pa šipe, dosti simple fora. Bam. In vse, kar rabiš od tukaj naprej narediti, je izvesti en orang potisk navzven. Enako valjda tudi na drugi strani. Evo. No, pol imamo pa tukaj še eno orang konzolo, ega. USB, 4 žmigoci, piharija, pa gretje vetrobranskega stekla, ki je mimogrede ogromno in tudi daleč spredi tukaj,
pa seveda 3 priročne poličke. In kdor se bo odločil za nakup tega avtomobila, s kar malo počivam, priporočam, da vzame kakšno od višjih stopenj opreme. Tudi zato, ker potem v tele poličke sem noter, ko so mimogrede precej priročna odlagališča, dobiš noter eno tako mehko gumo, pa se pol stvari ne rolajo levo-desno. Je pa ta kokpit seveda kraljestvo plastike, vključno z volanom, ampak moram reči, da lepo sede v roko, konec koncev precej dobro tudi zgleda. Nobenih tipk, nobenih nepotrebnih stikal. Prtljažnik pa, no, če temu lahko rečemo prtljažnik, pa je tale odlagalna površina, kjer je set za prvo pomoč in no, to je to. Takole se da odstraniti še en pokrov in tukaj lahko dotočeš tekočino za pranje stekla. Zici so pa leder, lej to Madonna. So pa drugače, precej trdi, se je treba prevaditi. Pa prej sem omenil, da osnovn Amir košta manj kot 10 jurjev, 9500, nekaj takšnega se mi zdi. Toliko je koštal ta. Ampak na voljo je pa tudi tovorni Amir, ki ima pa pol tale prostor pri sovozniku spremenjen oziroma prilagojen. Tako da je desna stran avtomobila potem prilagojena za tovor, mislim, da je placa tam 260 litrov oziroma 400 litrov, če ga nafilaš do stropa. No, tisti tovoren, Cargo Amir, če hočeš, košta pa še manj, 8100, nekaj takšnega. No, pol pridemo pa do pogona. Amir je električen malček in pri temu tiču dejansko nikoli ne veš, v katero smer je obrnen. Zmogljivost elektromotorja je 6 kW, kapaciteta baterije je 5,5 kWh, doseg je 75 km. In veš kaj? Dejansko se mi zdi, da jih je sposoben narediti 71. Končna hitrost je omejena na bliskovito hitrih 45 km/h. Še nekaj ne pozab, izpit, ki ga nucaš, je AM, torej kategorija za moped, ki ga lahko upravijo tudi 15-letniki in pa lahko Amirja tudi pelejo. Previdno seveda, ne, je pa tudi nekaj res. Ne noš misel, da je Amir kar tako, stari, tole je dirkaški rolbar, vidiš to kletko jako. No. Pa je pa še en ful zanimiv set stikal, ki ti pomaga, da se sploh premakneš z mesta, lej to. A veš, kaj ti enkrat obrneš ključ tega lepotca, pa imaš pa tukaj tele 3 tipke na levi strani vozniškega sedeža. D za drive, N za neutralno, pa R za rikvrt. A sem ti rekel, da je posebej? Že sam, ko ga gledam na zaslonu, ko vidim, kaj snemam, se mi zdi smeš. I love this guy. Daj nehi, no, stari. Pol pridemo pa še do polnjenja. Ti Amirja na navadni šukov tičenci nafilaš v koliko? Parih urah, ben problem. Pa ne samo to, kabel je integriran, pa to je luksus. Poglej to, na sovozniški strani je tukaj le pod ključavnico ena luknja, vidiš? In tukaj, drage dame in gospodje, živi njegov kabel. Hej, pridi. Kabel, pridi. Maj počakaj. Kabel, pridi. Pridi, no, kaj ti je naroden? Lej ga. Par metrčkov, ben problem. Koliko je to, stari? Jaz bi rekel, da je ne dobre 3 metre. A imam prav? Zdaj moram dati pa kačo spat? That's what she said. Ne, saj ne traja dolg, ni noben, Sam še 20 minut pa sam. Koliko je bilo to? 7 minut, vse skupaj nič. Voziti Amirja je pa, to je ne posebne vrste užitek. Tolkenega vesela. Mimogrede, nehajte pošiljati iz posnetek iz Monaka, ki ga prebrnejo, ker smo ga videli že 7 milijonkrat. Prosim. Tukaj je dolg, 2,4 metra, vse skupaj. A ti veš, kakšen je rajden krog, kada ga ni Madonna? Lej zdaj to. A si pripravljen? Da se je. Vse skupaj nič. Hey ladies. Pa lej to panoramsko streho, stari, no, come on. Stari, se tle v zgornjem delu ga je ena sama šipa. A vidiš ti to? Da nehi. Zmetenje pa nam glih rekel, da je rustikalno, ne, ampak trd je ka svina, stari. Jaz bi ga dal tam nekje med GT3 RS pa KTM Crossbow. Tam, no. Ne, res, stari. Avto, to je luda kuča na kolesih. Vsi so van zaljubljeni, vključno z nami. In to je to. Jaz nimam več kaj zapovedati. Zapomnim si datum 5. december, takrat bo iskalna akcija, kdor ga najde, ta ga dobi. Hinte, namige, dobite čisto vsi, ampak kdor bo pa kupil zimske gume na gumenadom.si, no vi boste dobili pa preprosto boljše, oziroma boljšega. In bodo za to možnosti, da ga najdeš, pa odpeleš, pa ga imaš za zmeri še toliko večji. That's it. Stari, zdaj me je pa malo zadel, ne? Da čez šloh mesec Amirja ne bomo imeli več. Smo se vsi kar navezali na, veš. Tele za urbano okolje, skoki sem pa tja. Predstavljam si ga dejansko tudi kot avto, ki bi nekomu koristil. Kot ambasador dobre volje, kot ambasador neke firme, ali pa kaj pa je svin kaj. Ne vem, mi se imamo z njim res dobro.
Mislim, ne morem ga prehvaliti, pa se zelo dobro zavedam, da je to. To je ena majhna plastična škatla, ki, a veš, vse vemo, koliko je ura, ne? Ampak to pa ne pomeni, da ni ful zabaven, pa jaz ga bom pogrešal. Res? Ok, nič, bom še solzo spustil, lepo se imejte. Ajde.